Damjan Novaković, čestitke za uvrstitev v finale. Kaj prinese danes tehnica v vašo korist? Ja, mogoče bo slišal prepotentno, ampak jaz menim, da smo v tem trenutku mi boljša ekipa od Krke. In predvsem sem se ukvarjal s tem, da ekipo psihološko dvignem po domačem porazu, ki ga nismo pričakovali in malo je bilo vse skupaj čudno, ker smo si sami igralci zadali en hud pritisk, da smo boljši, da moramo zmagati, kar ni logično, ampak smo tudi danes nekako relativno neidealno igrali napad, ampak smo zgarali v obrambi in mislim, da je to razlog, da smo v finalu. Kašper Kuren, poraz v polfinalu s Patriki Heliosu, kratko cena srečanja. Sama tekma trda, nizek rezultat. Jaz mislim, da smo mi obrambno, niti ne, da smo mi obrambno odigrali solidno, so normalno, da so bile napake, ampak da smo mi tekmo zgubili v napadu, da smo enostavno iskali napačne rešitve, mogoče tudi nekoliko na silo želeli v določenih trenutkih prije do hitrih preukretov ali pa do lahkih točk, tako da najbrž nas je to stalo, tako da ključen trenutek tekme za mene nekak tam rezultat 49-47. Smo povedali, pa potem v trenutku v bistvu vse zapravili.